Nahajamo se v Padni, eni najstarejših in najlepših istrskih vasic. Padni je trenutno 186 prebivalcev, ki so večinoma zaposleni po okoliških mestih. Starejši prebivalci predvsem se ukvarjajo tudi še z vrtičkarstvom, pridelavo zelenjave, sadja, za lastno uporabo in nekaj tudi za nadaljnjo prodajo. Da se kraj mora razvijati, je zelo težko. Celo starejši ljudje so zelo skeptični, zelo nezaupljivi in pravijo, kaj to nam rabi, ampak počasi stvar gre naprej in nam uspeva. Ja, sodelovanje in povezovanje sta v bistvu glavna pogoja za dosego teh zastavljenih ciljev. Govorimo pa vedno o skupini ljudi, ki se vključijo in sodelujejo, saj bi en sam ostal samo pri ideji. Ja, udeležba je odvisna od vrste dogodka, ne? Praznik olja in bledeža, na primer, in obisk dedka Mraza obiskujejo predvsem družine, medtem ko joge pa se udeležujejo izključno ženske. Z ženo sva se preselila pod Padno pred 10 leti, ker sva imela pač željo po novi delavnici. Glede povezovanja naše dejavnosti z samo Padno se je zgodilo že par dogodkov, med drugim tudi lončarjada v lanskem letu. Bolj se udejstvujem v Piranu, ker imam pač tam prostor, vendar to se lahko en dan prenese tudi na Padno. V povezavi recimo s tem razpršenim hotelom, ki mora imeti ne samo ponudbe ležišč in spanja, ampak tudi nekih drugih povezav in možnosti, ki jih meščani lahko nudijo. Jaz sem zdaj bolj začela s temi zelišči, ki je tudi več povpraševanja po temu. Turisti pač obožujejo take zadeve, naravne, pristne, domače, ekološke. Tako da je kar lep poklic, pa tudi da se živeti od tega. Naša kmetija je usmerjena na vinogradništvo in oltarstvo, torej prodaja grozdja in oljčnega olja. Delitev je, seveda, ampak bi rekel, lažja in težja, torej ženske na lažje, moški težje, drugače nobenih delitev. Zadnje čase je verjetno malo rasti, da mladi ostajajo na podeželju, sploh zaradi pomoči Evropske unije, subvencijami. Kar se tiče podeželja, se pač tudi dogaja, da veliko mladih se je izselilo, da so šli pač za študijem in so tam tudi ostali. Veliko se jih pa tudi vrača, kako bi rekla, ker se časi spreminjajo in se ustvarjajo neke priložnosti za delo na podeželju. In so se tudi nekateri tudi ali vrnili ali pa ostali. Niso verjeli, da je možen nek turistični razvoj na vasi. Danes pa vidimo, da je to nasprotno, da ljudje, ko obiskujejo vas, doživijo čudovite trenutke in seveda to cenijo. Predsednik krajevne skupnosti Padna. Zaposlena v Centru za komunikacijo, sluh in govor v Portorožu. Lončar, keramik. Se ukvarjamo z zeliščarstvom. Sem nosilec kmetijske dejavnosti na kmetiji Pribac. Vodja istrskih hiš Padna. Jaz sem domačin